ti, prav ti nosiš darilo za ta svet. Vsak med nami je vesolje darov, ki hrepenijo po rojstvu. Drage moje gledalke, dragi moji gledalci, lep in zanimiv večer vam želim. Rekla mi je, da na svoji poti menja obleke. Ona menjave oblek ne razume konkretno, temveč so obleke njene nove poti, njene različne vloge, ki prihajajo nasproti v njenem zanimivem življenju. Našla je svoje poslanstvo. Je igralka, sanjavka, ustvarjavka, ki je prisluhnila še svojim drugim darovom in, kakor pravi, prišel je čas, ko je doživela poroko svojih talentov. Je boginja. Vas je strah te besede? Se počutite nelagodno? Je velika ženska in svečenica v svojem templju, je snovalka rdečih šotorov, ustvarja ženski krog. Kje se skriva ženska moč? V toplem gnezdu, polnem otrok, ob domači juhi in blagem razumevanju vseh in vsega? Ali je moč v klenem koraku, ko utiramo pot novemu? Dragi moji, nocoj vam predstavljam posebno Suzano. Slišali bomo, kaj pravi ona o tem. Potovala je po svetu, pela, dvakrat je šla čez kamino. Je tako? Trikrat. Trikrat sledila svojim koreninam in lahko smo ponosni, da jo imamo. Dobrodošla, Suzana. O, Zvezdana. Meni grejo mravljinci. Meni tudi. Upam, tako kot si rekla, preden smo začeli oddajo, da bova lahko danes delili in posredovali vse lepe in močne in dobre stvari, ki jih ženske potrebujemo v današnjih časih. Ja, da navdihnemo ena drugo in da iz najinega navdiha, ta navdih gre v Slovenijo in še kam. In tam, še kjer bo slišano. Kaj je to ženska moč? Kaj je vse to? Prav to, kaj vse je to. Kaj vse to je. Kaj vse to je. Se mi zdi, da vsaka ženska najde v sebi, kaj za njo moč predstavlja in da ni nekega univerzalnega kalupa, ki rečeš, ok, zdaj pa grem, vzemem to obleko, rečem, zdaj sem pa močna. Se mi zdi, da je odločitev zase vsak dan znova tista, ki ti prinese moč ali pa nemoč. Pa še pogosto, kakor vsak dan, včasih je to vsak trenutek, ko se moraš odločiti, ok, odločim se zase, ok, prisluhnem si, ok, kaj je moja resnica v tem trenutku? A rečem ja, ker to res želim, a prisluhnem, ker res želim, a želim biti videna, ker res želim, ali se lažem. Tukaj vidim, ne, kako ti si pleteš. To so različne generacije, ja, ne? Sedem generacij. In ta lenit simbolizira povezanost. To povezanost, ki jo nosimo. V bistvu, če gledava najino telo, najin fizis, in si predstavljam, da so zdajle v meni Mira, pa Pavla, pa Marija, pa Neža, pa še tiste, ki jih ne poznam. In da jaz govorim za njih tudi. In da v bistvu so one pripeljale svoje življenje do neke točke in
Do neke točke so ga pripeljale in ene stvari so zmogle presešt, nadgraditi, zrast, reči, to sem jaz. In pa so predale štafeto in se rekla, nadaljuj. In nadaljuj. In vsaka generacija bo, a ne, mečkan bolj, če bi pogledali, kako so one, če pogledava to, kaj pri tebi, ima samo par vzorcev. Aha. A ne, če pogledava ta zadnjo, ta sedmo, ma barve, ma rože, ma, a ne, je polna je. In vedno sem jaz tista, ali pa ti, tista ta mečkana za rodove, ki prihajajo in vedno sem tudi ta za one babice, ki stojijo za menoj. Ja. In to je pomembno se zavedati? Mislim, da ti da moč. To ti da moč. No, pa sva zdaj pravzaprav spet pri izviru. To ti da moč, to zavedanje. To da... Da veš, da navijajo zate tam zadi, cel zbor. In da nisi sama, ne, na koncu koncev. Da nisi, da nisi. In da ti lahko tudi, kdaj šepetajo? Ja. Lahko jih slišiš? Ja, ja. Mislim, da je tako, recimo prav na takih nekih prelomnejših obdobjih, da se je modro obrant na njih, pa pojokat, pa potožat, pa reči, taka je, tle sem zdajle. Kaj pravite? Kaj pa ti praviš? Ampak, Suzana, kaj tole se lahko vsedem na kauč in tako, kot zdaj ti rečeš, rečem in bom začutila to in slišala? Ja. Tako preprosto je to? Ja, preprosto je. Sej sem koprena med tem pa onim svetom. Suzana Grav hodi po poti, ki ima ustvarjalno in popotniško krivuljo. Ima znanja, ki jih je nabirala kot igralka, popotnica in učenka modrosti, ki jih nudijo staroselske kulture. Ti si bila tudi zaboriženi v stiku, či zares? Tega imam od njih. Pravi, da je njen učitelj življenje samo. Njegova lepota in bolečina, njegovi ciklusi, njegova obdobja tišine in obdobja rasti. Jaz mislim, da ni na ključi. Kaj nam je položeno v zibelko in kaj nam ni položeno v zibelko. Prehojena pot ji je pokazala, da je življenje prekratko, da bi živela samo eno zgodbo. Naša družinska zgodovina je glina. Aha. In na neki točki naša zgodovina ne sme upravljati z nami. To je trenutek, ko se odločaš, zdaj bom pa odrastel. Govori o alkimiji maternice. O individualnem potovanju, ki je namenjeno ženski, ki želi živeti svoje življenje v polnosti. Ženski, ki hrepeni po tem, da bi izrazila svoje talente in poslanstvo. Mislim, da ni poanta samo v neki milini pa nežnosti, prav tako ne v odločnosti, jasnosti, ampak v sprejemanju vsega, kar imaš. Suzana Grav verjame, da smo močni ustvarjalci in lahko preobrazimo sebe in svet na bolje. Pa trikrat si šla kamino, to se morava pogovarjati. Kaj pa se ti, kako pa to, da si šla trikrat? V bistvu tako bom rekla, zares, tako da sem se počutila, da grem kot romarka, sem šla enkrat. To je bilo leta 2003. To je bilo zame eno res križišče. Tako, če gledam, če bi izbirala, katere zgodbe bi podelila naprej, bi rekla, da je to ena od ključnih zgodb. Zame je bilo to res, prvič sem šla v čisto neznano, skoraj nič denarja. Tako re, z eno veliko odločitvijo, da hočem zaupati. Aha. Da hočem zaupati v življenje. In tudi takrat je zelo bilo tako popularno vse zame, da sem poslušala, ti kreiraš realnost. Ja. Tvoje misli so odsev tega, kar se v svetu dogaja. In sem nekaj, joj, pa jaz berem same groze, posilstvo, ne vem, kaj se vse dogaja v svetu. No, bom videla zdaj, kaj bo. In sem napisala v poroko in sem se poslovila od prijateljev in sem rekla, grem pogledat, kaj je neka ta... Kaj je to neko ogledalo, ki mi ga bo zdaj svet pokazal, ko bom šla ven? Ja. A ne? In tako da sem v bistvu 1. julija 2003 šla na Dolgi most, na Štop, do San Žana in potem sem v bistvu začela
začela svoj prvi dan. Ta je bil zelo zabaven, ker sem bila tako zelo... Mudil se mi je. Zbudila sem se ob 3, vstala sem ob 4, sem bila že na poti in sem takoj na križišču izbrala napačno pot. A, res? A to... Kamino te ne pove, kaj te, mislim, ni... Veš, kako je označen, je označen in naravnost je bilo, ne vem, pač kamino, ne. Levo je bilo pa Mihajlova pot in mene to absolutno bolj zvenelo. San Mišel, one, znaka, to je levo pala, ne. Ja. In ena od stvari, ki sem si jih želela, ki sem se odločila, da grem na pot, je bila ta neka ideja, jaz sama, orli nad menoj, nikjer ljudi, tišina. No, to sem prvi dan dobila. Res, na en hrib sem prišla, ker so bile samo orli, ampak te sorte tišina ni bila lih prijetna. Tako da no, pa sem se vrnila in zares naslednji dan začela pot in priporočam vsakmu, prav vsakmu. Zakaj bi šle ženske? Moški, zakaj bi šli, zakaj bi rekla, da priporočaš? Zakaj ne, na primer, do Triglava pa nazaj? To do Triglava pa nazaj, če greš sam. Če greš sam, moraš iti sam? Ja, priporočam sam. Priporočam sam. Za začetek sam. Mislim, da je namera ta. In zakaj? Zaradi tega, ker slečeš idejo, kdo si. Ker si samo Romar. Imaš svoj pasport in svoj ime in odkot prihajaš in kaj te je pognal na kamino. To imaš. In nihče te ne sprašuje druge stvari, ker so to osnovni besedni zaklad, ki se ga naučiš, kdo si, zakaj si šel, kdaj si šel, kje si štartil. A si ti bila kot ženska nesrečna prej? Si iskala se kot ženska srečo? Oziroma, kaj te je pognalo sploh v ta svet? Vse jih vem, da si igralka in vem, da smo igralci, v bistvu iskalci tudi, ne? Ampak, a te je nesreča, nezadovoljstvo, zgubljenost? V štartu želja popresešti svojo zgodbo. To, kar sem prej rekla, glina. Dobiš material, moj material je Santa Barbara. A ja? Ampak... Je darilo. Je darilo in jaz res tako na enem pogrebu sem bila, kjer je bila moja mami. In je izrekla določene besede. Moja mami je ni toliko starejša od mene, 17 let je starejša od mene. Ona je bila zelo mlada, ki me je imela. In v tistem trenutku, ko je ona izrekla nek določen stavek, sem bila, jaz si tega ne moram privoščiti, da bom njenih let in da bom enako bolečino čutila, kot jo ona čuti danes. Jaz si ne smem to dovoljiti. Ne smem si dovoljiti. Ona meni kaže, kam jaz lahko grem. In to ni trenutek. To ni podoba, ki bi jo jaz želela zalezovati. Želim zase več. To pomeni, vidiš, kako smo tudi pomembne druga drugi matere in hčere. Mislim, kako je to zelo pomembno. Tvoja mama te je rešila v bistvu. Oziroma zelo pomagala. Ja, ja. Ja, podarila mi je. Podarila ti je. Podarila mi je, ja. Takle, ne? Ja. Podarila mi je to. Ampak zakaj pa v današnjem času smo si ženske včasih strašne sovražnice. Zato tudi sem vesela, da si tukaj in da imam lahko to odajo, da lahko to delim. Jaz si srčno želim, da bi si ženske podale roko, ker ne vidim nobenega razloga, da bi bile ljubosumne druga na drugo, da si ne bi privoščile mladosti, starosti, modrosti. In časi se spreminja. Bom šla iz ene zgodbe. Ja. Sem bila na enem krogu in na tem krogu je bila gospa, ki je slikarka, pevka, močna, mogočna, fantastična prezenca. Posestvo, na katerem je zgradila res center, ko prideš pa rečeš, hvala, da sem lahko tle. In zdaj jaz na tej strani in gledam, to njeno kraljestvo nje in tega, kar je zgradila. In sta dva momenta, dve poti sta, kaj izberem. Ali izberem občudovanje, ali pa zavist, pa ljubosumje.
In zdaj rečemo, da izberem zavist po ljubosumju. Ja. Ker se, to se prikrade tudi, ko si ne vem, koliko super, oh in sploh, a ne? Ampak nismo vedno. Ja. In s tem, ko sem jaz zavisna in ljubosumna do druge ženske, ne vidim svojih talentov. Če sem jaz uspela prepoznati njen talent za glasbo, za ustvariti lepo posestvo, da nekaj, kar te navdihne, kar pomaga in tebi in drugim ljudem, pomeni, da imam jaz to možnost tudi jaz narediti. Ja. In tja se moram jaz to zreti. Tja. Ne? In ta ženska na drugi strani mene lahko navdihne, lahko jo vprašam, poslušaj, s katerimi stvarmi, kaj je bil izziv, kaj si morala presešti, kako si prišla do tle, kjer si, kaj ti je pomagal, kaj ti ni pomagal, kaj je tvoja napaka, kaj čutiš, da bi lahko naredila drugač. In mi ni treba narediti cele poti, ki jo je ta ženska pred mano že naredila. Ja, to jaz popolnoma razumem, ampak zakaj pa smo take pol, zakaj pa... Naprimer, zakaj pa si nagajamo, krademo si moške, kregamo se. Jaz sem zadnjič slišala, naprimer, da varanje sploh ne bi bil noben problem, če bi se ženske odločile, da moških od drugih žensk ne bomo jemale. Tako bi bilo vse rešeno, ne? Sploh ne rabo noben ga spreminjati, samo odločimo se. A ne? Ja. Pa je to tako, mislim, preprosto. Ja, pa zakaj pa ne, povej. Kaj ti misliš, zakaj ne? Zavest. Zavest? Ja. Že zavest. Kakršno zavest imaš, tako tudi deluješ. Ne? In kaj si, kako pa lahko pomagamo to spreminjati? Se pravi, ti imaš, organiziraš rdeče šotore, imaš Luna Temple. Kaj se tam, ženska pride tja in jo omehčaš. Kaj se tam dogaja? Moja vloga je te pomaga, da te podprem, da tvoja zgodba postane res tvoja. Da tam, ko ti odteka, da to, ne, bi rekla, kot da bi te slapom oprala. Mislim, da ni poanta samo v neki milini, pa nežnosti, prav tako ne v odločnosti, jasnosti, ampak v sprejemanju vsega, kar imaš. Vsega. In... Tist, ki je tvoja priča, te drugače vidi, kot ti vidiš samo sebe. In ti lahko tudi postavi v zrcalo in reče, glej, Zvezdana, ma, a vidiš, kakšna kraljica si? A vidiš, kakšna kraljica si, kaj delaš? A ne? To. Da se na tak, da se podpreš. Da me podpreš, ja, recimo, da sem pač tako, ja, tako, ja. Tako. Ampak kaj to pomeni, ko je skupina žensk, kako to izgleda? Kaj, kako to pletete? kako to pletemo? Ja, zagotovo je en del tega ta ženska zgodba. A ne? Ni naključje, kdo je v krogu. A ne, s čim prideš, s kakšnim materialom prideš. In včasih je dovolj, da slišiš, da nisi v istem žuru samo ti, ampak da je v podobnem žuru nekdo drug. En primer, ki ga rada podelim, ki je mene zelo, zelo močno se dotaknil, je bil en krog, ki sem ga imela v Novi Zelandiji. Skupina osmih žensk, desna, leva stran, krog, sedim tu. Na desni strani gospa, ki je podelila bolečino, da je bila posvojena in da ne razume, kako jo je mama lahko dala posvojiti in kaj jo je vodil v to. In, a ne, skratka, zgodba bolečine o tem, da je bila posvojena. Na drugi strani, direkt nasprotnje, gospa, ki je dala svojega otroka v posvojitev. In to se zgodi v krogu. In obe sta povedali svojo resnico, ker znotraj kroga ni namen, zdaj ti poveš nekaj, pa, a ne, pa smo me druge pametne za tebe. Ne, ti poveš, me smo priča. Vse lampice na te svetijo. Hočemo te slišati, hočemo te videti. In ta trenutek v bistvu je eden ključnih, ki prinese preobrazbo. Se pravi, zavedanje, da nisi sam, ne?
Mi si želimo biti povezani. Pa slišani. Pa slišani. Slišani. To sem jaz. Današnji svet je svet individualizma, a ne? Tudi. Tudi. Seveda, obstaja še eden, ki ni. Taram. Vidim, da zavestno razmišljaš in da zavestno, da si čuječa, kar se tiče besed, kar mi je zelo všeč, ker jaz tudi to poskušam. Se pravi, paziti, kaj razmišljam in se slišati, da takoj, ko sem v obsodbi, da je svet takšen in takšen, ga tudi na koncu, takoj pristanem na to. A je to tako približen? Na, ja. A, približen? Približen, ja. Približen? Približen. Ja, no, če naš drugega, a veš, jaz sem zmedena, mislim, zmedena, pravzaprav mi je lepo pri srcu, ko sem bila jaz mlada, se o menstruaciji naprimer ni govorilo, morali smo delati, telovaditi in se je pravzaprav celo omalovaževalo žensko, ki ni bila 100% v tistih dneh. Ja, ja. No, danes se začel govoriti, da je to nekaj normalnega in da se lahko sedemo, da se lahko odpočijemo in tako naprej. Ne? A ni to velik napredek? Ja, in lih to je to, a ne, ta generacija, da vsaka generacija izboljša položaj. Položaj za vse v bistvu, ne samo za ženske, za vse nas, a ne. Da so te naše odločitve, naša dejanja, da vsaka generacija lahko naredi malo boljš, In zakaj, na primer, je zdaj menstruacija kar naenkrat sprejeta? Kaj je modrost tega? Ti si mi celo govorila o neko zgodbo menstruirati, moram reči, da nisem, da mi gre ves čas hodi po glavi tam, da greš menstruirati. Kaj? Moj oče je Srb. Ja. Torej, šta žena? Ja, vse ja. Vemo. In zelo močno je bilo takrat to iskanje te neke moje resnice v zvezi s tem, kako je ženska, pa kakšna je lahko ženska. In s tem, kar sem dobila po moški liniji, a ne, od prednikov, ja. Kako ne bi ženska bila, pa kakšna sme biti, pa kakšna ne sme biti. A ne. In vem, da kaj je Kesti to razlagala, je bilo to je bilo kje? To je bilo v Angliji. V Angliji se zgodilo. Kesti je bila pa... Ena od voditeljic šotorov, rdečih šotorov v Angliji. In ona je pač to zgodbo razlagala, da vsak mesec odpre svojo kolibo in ženske pridejo in imajo tam mah in imajo čas, da pač se usedejo, menstruirajo, da lahko počivajo, da jim ta mlade, mlajše, torej deklice, ki še ne menstruirajo in starejše gospe, prinesajo hrano, skratka, da imajo res čas off. In da, a ne, razprejo, pa spustijo, res spustijo, ne. Ker, no, da bom zaključila ta del, mene je bilo to res, mi je bilo tako, res, tako. Ja, tudi mene. Res me je, res še danes, kaj pomislim, mi je tako, kako močno, kako pogumno in da res to narediš, ne. Če pa vzamem darilo tega, v bistvu ravno to odpreti, ne, spustiti, je pa naša moč v tem, da v bistvu vsak mesec znova se lahko zregeneriramo. Ja. A ne, in da ne glede na to, na katerem nivoju izkušaš radost in bolečino skozi mesec ali pa izzive, imaš priložnost odmenstruirati zgodbe ven, ne shraniti v maternici, ne nabirati zgodb potencialnih cist in ne vem, če je se vsega, a ne, energetskega tle, ampak žurmam, spustim to ven. Spustim ven. In enako v bistvu gre tudi za zgodbe, ki jih dobimo od prednic, za partnerje, s katerimi smo bile, za spolne izkušnje, ki niso bile spoštljive. Ja. Spustimo lahko ven stvari. Zavestno. Zavestno. Vsak mesec pozornost. Vem, kaj imam. Ne rab nihče drug vedeti, jaz pa vem, kaj je v meni in kjere zgodbe nosim v svoji maternici. Če ne vem, lahko vprašam, živjo maternica, prisluhnem, vprašam. Včasih tudi ni to, da rečeš, zdaj pa jasno imenujem, kaj želim spustiti. Ampak rečem sem, kar me ne podpira. Ja, kar me boli, ne? Ja, kar me boli. Ja, ker jaz sem zdaj brala, da ba je... v naših telesih ostajanejo DNK zapisi naših moških obiskovalcev. A je to mogoče... Zdaj to da te DNK, pa to tukaj nisem jaz to zmodra. No, ampak da energijsko... Ja, energetski spomin pa ostane.
Glih zaradi tega, kar sem prej rekla, ne, imamo spoštljive in nespoštljive, če tako preprosto podeliva, ne, obiske v naši... V našem svetišču. V našem templju. Ja. Ja. In pa je, da 7 let traja, preden ta zapis gre ven. A to možno? Mislim, kdo si to... Kje zdaj, to? Zdaj, to je zgodba. To je zgodba, ne? To je zdaj tako. Ja, lahko verjamem ali ne. Točno tako. Mava dve opciji. Eden od mojih učiteljev je rekel, jaz povem, ti pa slišiš, kar slišiš. V vsakem primeru slišiš po svoje. Ja. Ne? In na tebi je, da preveriš, a to deluje zate ali ne. Jaz sem to zgodbo 7 leti vzela takrat dobesedno. In sem nekaj, no pa greva videti, kako je, če si vzameva tak celibat, 7-letni. Kaj se bo zgodil znotri mene? Ja? A ti si to naredila? Ne, galom. In? Ja, sprememba. A res? Nov arhetip moških se je začel potem pojavljati v mojem življenju. Zdaj mi grejo prav mravljinci. A res? In v bistvu tako, pač poti, to je bila prva stopnja, druga stopnja je bila pa potem zavestno delanje z menstruacijo, ne, torej molitve z menstruacijo. In to sem pa pač z eno zdravilko delala, v bistvu po njenem tem, po njeni matrici, če tako rečem, medicine wheel, tole je to zdravilno kolo, ne, šamansko, in čez, od spočetja pa do smrti, cel krok, ne, naredila. Z molitvami in se mi je, res ogromno se mi je spremenilo. Ogromno enih energij, razmišljanj. Predvsem pa res moram reči, da moški so se spremenili. Se pravi, so prišli tisti, ki so te imeli radi. Bolj taki, can I enter your temple? Zakaj te sprašujem zaradi tega, ker se mi zdi, da je ena od velikih svobod žensk, ki smo jih dosegle, to, da si zdaj lahko izbiramo partnerje, ne? Pa se mi zdi na trenutke, da to pa gre malo že čez, da si zdaj pa kar počes izbiramo partnerje, oziroma jaz v teh premnožičnih spolnih stikih vidim itak samo eno potrebo po ljubezni, ne? Ali je? Kaj ti misliš o tem? Mislim, da je to res stvar posameznice, da pač vsaka najbolj ve, kaj je prav, pa kaj funkcionira za njo. Da tukaj ni... Ampak, a veš, koliko krat jaz, mislim, uprosti, zagledam kakšno prekrasno žensko, ki se obnaša, kada je supermarket in začutim njeno bolečino. Ja, slišam te. Ja, slišam te. Slišam te, ja. A veš, to pomeni, da tudi to ni ta svoboda, čeprav veliko smo pa vsem dosegli, da si moške lahko zdaj izbiramo, ne? Hvala. Ja, aha. Ne? Kaj ti misliš o tem? Se mi zdi, da vse je dvorezen meč, ne? Ja. Da pač možnost, ne vem, tako kot če uporabljam to besedo, ki si je rekla supermarket, lih tako, kaj greš v Spar, Mercator, etc., te trgovine, pa si hočeš, ne vem, kaj kupati zobno pasto, pa jih imaš 30 na razpolago. Ja, boh, no. Ja, ja, ja. Kako ne zdaj eno preprosto zobno pasto si zberem, ne? In tako se... Mogoče ni čist najbolj posrečen, ampak se mi zdi, da je fajn res poslušati, a je ta oseba za mene, oziroma tudi, če se odločim, da grem v izkušnjo, zgolj zaradi izkušnje, zgolj zaradi seksa, zgolj zaradi užitka, da se zavedam tega, da pač si bom to vzela. Trik je v tem, da ženske po parih izkustvih z istim moškim začnemo ustvarjati romanco, ne? Se to pa ne obnese najboljš sem izkušnja, pa vsek. Res je stvar posameznice, no, kaj, kako se, kaj je njen odnos do tega, ne? Ja, ker zdaj mi je tako šlo čez glavo, a veš, kaj bi jaz dala za recept, oziroma jaz, oziroma mnogo žensk, da bi za recept, kako spremeniti sebe, da se pravi, da nam ne bi bilo treba iti 7 let v celibat. Ni treba. Ja. Ni treba. Da bi lahko srečale pravega. Veš, koliko, mislim, a je to, da ne poslušamo sebe. Mislim, zakaj se delamo toliko krat narobe odločimo? Dobar, nikoli se ne odločiš narobe, se iz tega si se morala nekaj naučiti, ampak dobar. Ampak lahko, prosim, preskočam, ne? Ja, ja. Ja, uf. Se mi zdi, da preskočimo lahko malo kasneje v življenju. Jaz bi rekla, da nekako naša
zrelost približno se začne po 30. letu, ker se začnemo malo bolj poslušati, pa ker hormoni mogoče nimajo toliko moči nad nami, pa ker smo že neki neumnosti naredile. Ja. In pride trenutek, ko v bistvu, ne vem, imaš možnost izbire, rečeš, wow, res krašen, kakšen čudovit moški. Ampak znotraj sebe mogoče malo bolj jasno slišiš, kaj ti bo ta izkušnja prinesla. Ja, kako slišiš? Kako zaslišiš? A slišiš? Jaz mislim, da je trenutek, vedno je. A ne? Aha. Trenutek vedno je, ko si, a ne, si dvorimo, smo si všeč, in veš, da zdaj je trenutek, ko bom naredila korak naprej, bom dala dovoljenje. In točno veš, jaz mislim, da je trenutek, da če ne veš, si lažeš. Jaz mislim, da res, da vsaka ženska ima ta trenutek, ko si ali prisluhne, ali pa si ne prisluhne. In to ne samo glede moške, glede vsega. Ja. Kaj mi bo ta izkušnja prinesla. In ko ponoviš parkrat, da se ne poslušaš, pa recimo, da imaš 35 let, pa že malo si bolj pripravljena reči, ok, mislim, da moj srček malo bolj vreden, pa da si ne želim tega prvoščati, da želim malo boljš. Pa tudi se mi zdi, da mečkam te ponižnosti noter pride, da tudi rečeš, joj, mogoče pa res ne znam, a lahko pomoč. Mm. A ne? In ni nujno, da je zdaj to, ne vem, terapevt ali karkoli, ampak da, ok, odprem se, da se lahko zgodi drugač. Tudi, a lahko malo to svojo zgodbo spremenim. To vse, ko se mi da pogovarjava, meni gre ves čas skozi glavo, zgleda tako preprosto, ko pa si v situaciji, mm-hmm. si pa zgubljena. Mm-hmm. Koliko je rdečih krogov, rdečih šotorov v Sloveniji? A se to širi? Mm-hmm. Namreč, mislim, da si res lahko pomagamo v takih trenutkih, ne? Ja, ja. A se širi? Ja. A ta zavest, ali je... Tako, za dve gospodični vem, da dela ta, ena je Polona Klarič, ki dela pol-pol, ženske kroge, pa Ana Drevenšek. Ana pa poznam, ja. Ja, in pa še druge ženske, ne vem, Manca Razboršek, Taja Albolena, Šana Majči, a ne, velik... Se pravi, velik, da se povezujemo. Velik žensk dela in se mi zdi, da pač, ko začutiš tista, ki te pokličejo, ne, ma... Kako ni greš, ne? Ja, ja, tako. Ja. Namreč, ker v klubu samo smo, slovenska ženska je še klubu samo tako... Ranjena. A si ti brala knjigo Ogen, rit in kače od Milene Miklavčič, Niso za igrače? Ne, cele mal sem prebrala. Mislim, naša zgodovina do leta 60, prejšnjega stoletja, je bila polna prezira do ženske. Ženske so bile matere, so bile hladne, mrzle in izmučene. Ne? Ja, in to teče po naših žilah. Ne? To vse teče po naših žilah. To so vse te zgodbe. Ampak, ko si to zgodbo poveš ali pa če malo raziskuješ, je v bistvu ti to pomaga? Veš, kaj sem, jaz, recimo iz moje izkušnje, ko sem delala to, ko sem prej omenila, zgodba je. Je res zapisana v telesu, ampak naši predniki navijajo za nas. Aha. In navijajo, da presežemo. In kjerkoli čutim, da v bistvu jaz ponavljam eno rano, eno bolečino, uh-huh. vreden ni samo moja. Uh-huh. Ne. In potem začutiš podporo v bistvu, ne? In včasih je fajn direkt bolečino vprašati, kako te lahko preobrazim. A ne, spet je v bistvu ta nase se obrniti. Vse prisluhniti, ker so neke metode, ampak najbolj tle začeti. In kaj se pravi, da gradiš svojo moč, mora ženska, se pravi se zavedati svojih korenin, uh-huh. se povezati z naravo, uh-huh. kaj še? Kaj to pomeni z naravo? Jaz bi rekla, da ena od moči je zavedanje ciklusa, svojega ritma. Tako, če ta workshop lasten obvladaš, po mojo, obvladaš vse, a ne? Ja. Torej, kdaj počivati,
po domač povedan, kdaj biti pa v akciji. Ne, tle se mi zdi... To je tako preprosto. Res je preprosto, ne? Ker v bistvu takrat, ko ti energija raste, greš ven, se dogovarjaš z ljudmi, delaš poslovne plane, delaš sestanke, daš se na razpolago, si s svojim partnerjem v bolj ekstravaganci, gresta ven, žurata, seksata, skratka bolj, ne? Bolj intenzivno življenje, bolj navzven. Polka, če pa nimamo menstruacije ali pa če nimamo, če smo v drugem ciklusu življenja, pa sledimo luni. Luna raste, taram, luna se spušča, taram. A ne, v bistvu ta, pa res preprosto zveni, ampak ta workshop obvladati, to je res je... Ja, je malo, to besede zvenijo čisto enostavno. No, ampak če bi zdaj primerjala, naprimer, življenje ženske pred, ko si bila ti mlada in žensk danes, to pa lahko že pogledaš, pa tako. Uh-huh. Kaj bi rekla? Privilegij. Privilegij biti ženska? Privilegij. Privilegij, da v bistvu mi ve takole sediva. Tega v mojih časih ni bilo niti, mislim, za pomisel. Se to. V mojih časih so ženske v meni metal na kup na smetišče. Ja, ne? Ja. Danes se pa pogovarjamo o tem, ti grejo mravljinci, ne? Danes se pa pogovarjamo o tem, ne? Ja. In še lepš nam bo? A veš kaj, ne? Moram te vprašati. Daj mi. So me prijateljce opozorile, češ, da tako krepimo žensko moč, da bomo pravzaprav zadušile moške. Na, kaj pa o tem misliš? Mislim, da jih ne bomo. Ne bomo! Mislim, da so oni kar pogumni in da na... Pa če tukaj v bistvu zdaj naredim, da rečemo, dajmo spol strana. Ja, dajmo spol strana. In rečemo, da človek v svoji osnovi stremi k izboljšanju sebe. Generalno gledano. Ja, ja. Kar pomeni, da tako, kakor mi ženske iščemo to neko pot, kako bi bile me čim bolj, enako moški. In jaz moram reči, da res veliko klico dobim od fantov, moških, pa ne, ker bi, ne? Hoteli spremeniti spol, ja, naprimer, ja. Ampak ker jih zanima, kje so moški krogi, na koga se lahko oni obrnajo, kam grejo oni lahko po svoje bojevniške izkušnje, a ne? In spet pač pa stvar moškega, kaj mu, ali je to skozi ples, ali je to skozi obret, ali je to skozi zlov, ali kaj je njegova zgodba, ki ga... še eno zgodbico za nazaj. Jaz sem leta 2007 študirala ritual. Ja. In v enem od modulov so bili fantje pred nami, samo fantje. So imeli enotedenski retreat. In ko smo mi prišli, mešana skupina, tja in so te fantje se začeli pogovarjati. Jaz sem se sem priklonila sem se pred tem. Ker to je tako lepo. Ja, to spektalno. Ko spregovori moder moški je zame, kada bi se oglasila nebesa. Pa tudi se mi zdi, da v bistvu to človeška ta, on je tudi lahko odložil, tako kot me ženske, ko odložimo masko, česarkoli že. Tudi moški, zdaj moram biti jaz močen, zdaj moram biti to glava družine, on te naredi trararara zgodbe, ki jih imamo, pa tudi projekcije. Ko on to ima priložnost odložiti spet, sem človek zasejevan. In v človeka se zaljubiš, v človeku vidiš potem to, zaradi česar greš k njemu, zaradi česar te pokliče, ne glede na spol. Suzana, jaz bi te poslušala, koliko ur bi pa mi dve potrebovali, mislim, ti si zakladnica znanja in vidim, da zelo brihtno odgovarjaš vedno na individualnem nivoju in nam ne daješ kar poprek nekih receptov. Se pravi, te moramo prijeti obiskati in se še pogovarjati s tabo. Hvala ti za to, kar delaš za ženske in daj vas roko in se posloviva z našimi gledalci in gledalkami v sodelovanju, v čem še? O, ljubezen, hvala ti, ne, hvala za tole srečanje. In v hvaležnosti, da nas gledate in da sva midve danes lahko tukaj. Hvala. Naslednjo soboto se vidimo. Hvala ti. Začne se z odločitvijo. Začne se s tem, da se odločaš prevzeti odgovornost. Da se odločaš prisluhniti, kaj
kaj je res moje. In da vztrajno temu slediš. Nocojšnji večer se me je dotaknil v eni stvari, o kateri nisva Suzano govorili, ampak ko sem gledala Suzano, sem začutila v njej eno tako samo spoštovanje. A veste, da Suzana nekaj da nase. Začutila sem, da tega meni manjka. Na tem moram delati. Če bi rekla, kaj bi bil nasvet tle noter, je, da se vsak dan na eni strani odločaš, na drugi strani pa tako kiksneš, da se lahko vrneš nazaj na pot.